V slovenski vojski helikopterski pomoči namenjamo posebno pozornost, jemljamo jo kot zelo pomembno, zahtevno nalogo in nalogo najvišje prioritete. Gre za pomembno nalogo tudi z vidika legitimnosti uporabe zmogljivosti, ki jih vojska ima v nacionalnem okolju. Mi se tega zavedamo, skušamo temu parirati tudi v pogojih, ki niso ugodni z vidika financiranja dejavnosti vojske. Reševanje v gorah je pravzaprav vsakodnevni pravi preizkus usposobljenosti ne samo oseb v vojaških uniformah, ampak tudi ostalih reševalcev. In tukaj se lahko pohvalimo pravzaprav z zelo odlično sinhronizacijo na eni strani profesionalcev, na drugi strani pa tisti, ki so prav tako profesionalno usposobljeni in so kot prostovoljci angažirani pri teh nalogah. Zadevo res pa je, da je porast angažiranja vojske od leta 2009 proti letu 2010 viden večji in da bomo v letošnjem letu, glede na to, kar se je zgodilo do tukaj prikazanih podatkov do 20. septembra, da bomo prekoračili lansko letno kvoto teh nalog. V 7 letih so helikopteri slovenske vojske za te dve aktivnosti skupaj naleteli 1327 ur. To je nacionalna posebnost v zavezništvu. Redko katera zavezniška država namenja to vrstne aktivnosti toliko na leta kot prav slovenska vojska. V 7 letih smo skupaj bili v 1058 reševalnih akcijah in v teh akcijah pomagali rešiti skupaj z ostalimi, ki so bili v helikopterju, 190 ljudi. V letošnjem letu je takšnih primerov bilo 134, od tega je bilo zajeto 145 oseb. Dejstvo je, da se je število akcij v obdobju, ko govorimo o vplivih ekonomske krize, močno povečalo, kar kaže najprej tudi na spremembo tega, ki ljudje preživljajo prosti čas, koristijo počitnice in tudi na to, kdo in kako pripravljeni gredo v planine. Torej, ni problem, da jih gre več, problem je, da gredo slabše pripravljeni, slabše osveščeni in na ta način pravzaprav prinašajo več aktivnosti tistih, ki skrbijo za varnost oziroma za njihovo reševanje. V 7 letih je vojska za to porabila po letnih cenah skupaj nominalno 3,4 milijona, v letošnjem letu bo 452 tisoč evrov. Tisto, kar pač mene kot tega, ki upravljamo za finančne viri v slovenski vojski skrbijo, v tem, da bomo v letošnjem letu presegli stroške lanskega leta in tisto, kar smo praktično načrtovali. In to je ena od posebnosti delovanja slovenske vojske na tem področju. Namreč edino na tem področju ni mogoče obvladovati stroške. Posebnost slovenskega reševanja je praktično v tem, namreč piloti helikopterjev in helikopterska plovila so običajno angažirani za 3 oblike aktivnosti v našem primeru. Za tako imeno bojno usposabljanje, za podporo enot slovenske vojške in v našem primeru zelo pomembno in je navedeno šele na 3. mestu, v bistvu bi ga moramo navesti na 1. mestu, za podporo, torej za helikoptersko podporo, zaščite, reševanje in pa pomoči. Tukaj smo izjema v NATO prostoru, redka država, ki tem dejavnostim namenjamo večji fond ur, stroškov in resursov kot v ostalih državah. Običajno nas kritično na to opozorijo v vsakokratnem, vsakoletnem poročilu. Mi se tega zavedamo, težko pa se spremeni ta zadeva. Takrat, kadar se kvote ur za zaščite reševanje poveča, potem gre to na breme seveda ur bodi si na eni strani vojnega usposabljanja ali pa podpore enotam slovenske vojške, ki jo pač rabi oziroma je nekratno. Jaz bi zaključil z mojo predstavitev s tem, da bi tudi sam osebno na tej predstavitvi te analize se zahvalil vsem, ki pri teh aktivnostih sodelujejo. Torej, najprej prostovoljcem oziroma tisti, ki neposredno niso plačani za to, pa tudi vsem ostalim, ki profesionalno izvajajo te naloge. To je prvi in izražam pač tudi osebno zadovoljstvo, da tisti, ki rešujejo in pomagajo pri nesrečah, niso deležni sami nesreče. To je posebnost slovenskega reševanja, to kaže pravzaprav na visoko profesionalno, dobro usklajenost, tako pestre množice in na obvladovanje
na obvladovanje, bi se reklo, tovrstnih zadev. Tudi takrat, kadar smo te izkušnje nosili v mednarodno okolje, kot je bilo to recimo pri uporabi helikopterja za gasilsko reševanje na Kosovo ali pa v Grči, smo prezentirali, bi se reklo, to visoko usposobljenost in izkušnje, ki si jih pridobivamo na tem področju. Hvala lepa.